Dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Moje ime je Anže Avbelj in tokrat gremo na Lovrenška jezera. Parkirali smo na Rogli pri štadionu, sedaj pa nadaljujemo pot proti Lovrenškim jezerom, ki se začne ob Sedežnici. Miša, ak si se zbudil? Dobro jutro, ti karpanjski še malo. Še eno urco imamo. Kam gremo? Povej mi ti, kam gremo. Kino. Kam? Kino. Kam? Na izlet gremo, a ne? Ja. Lovrenška jezera leži na višini 1550 metrov in se odlična izbira tudi za vroče poletne dni. Tukaj je zdaj trenutno dobrih 17 stopinj Celzija, medtem ko je bilo v dolini, ko smo štartali preko 30. Pot do Lovrenških jezer je krožna, mi bomo tokrat izbrali levo. Dobra, kaj je ta pikica? Pivijo. Kaj je ta pikica? Še ena je pikica. Še ena je pikica, ja. Ta pikica, a ne, nam kaže pravo pot. Mi dva rabimo že malico. Ja. A ne? Ja. Evo, izvoli. A je lep? Ja. A ga misliš, da ga lahko uljubiš? Ja. Pa daj ga. Ljubim. Nujno je, da poskrbimo za razno, razno animacijo med potjo, drugače se nam otroci lahko hitro začnejo dolgočasiti, potem pa vsi vemo, kako se to konča. Z jokom in slabo voljo. Vseh upletenih. Še eno malo, hop! Pa mastermind naših vlogov. In ja, nisem samo hranilec. Z normalnim tempom rabimo za tole pot nekje uro 15, mi bomo pa rabili 2 uri. Kaj si rekla? Kera. Kam? Kakak. Na izlet? Ja. Na jezera? Oči dvignu. Ja. Nisi ti več najlažji mucak, veš? Ja. Še malo pa ne boš več imela tega le mesta tukaj noter. Ja. No pa jeva. Še 5 minut pa smo tam. Lovrenška jezera ležijo na višini 1500 metrov nadmorske višine in so del največjega naravnega rezervata v Sloveniji. Lovrenška jezera so zares najvišje ležeče barje v Sloveniji. Njihova značilnost je pa to, da nimajo nobenega pritoka vode in se napajajo izključno samo iz padavin. Smo na vrhu razglednega stolpa, z katerega imamo prelep pogled na celoten krajinski park, katerega del so tudi Lovrenška jezera. No pa smo nazaj. Celoten krog poti je dolg 12 km, sicer nezahtevne poti, pot je pa zares čarobna, kot bi hodil po pravličnem gozdu. Tako da zelo priporočamo vsem družinam, primerno je za otroke, če so vsaj malo navajeni hoditi. Tako da priporočamo. Čau!